Živa, jaz sem Roman Strlemšek. Danes bom pokazal v bistvu, kako jaz dejansko vsako jutro nekako prezračam. Tukaj je merilec, vidimo 70% relativno vlažnost pri 21 stopinjah. Zunaj pa tudi ni glih, kaj ne vem kaj je prijetno. No. Tudi je vlažnost kar visoka. Bom kar pogledal, kako je v bistvu. Kole se vidi iz merilca, tukaj spodaj, sprav 92% na vlažnost, pa slabe 4 stopinje. Zdaj, vidite, da se takole kondens nabira po okenskih steklih. Je kar lep znanilec, da je kar ogromna vlage v samem prostoru. Kondenzira pa tukaj predvsem zato, ker je še nižja temperatura, kot pa na ostalih površinah. Torej, zunaj imamo 92% vlažnost, 4 stopinje, zdaj super pri tem merilcu je to, ki pokaže nek maksimum, oziroma zapomni si maksimum in zapomni si minimum, to je trenutna vrednost in to je enako zgoraj pri temperaturi. Torej, kako prezračiti? Odprite vsa okna na stežaj, ne samo na kip. Zdaj se bom tega lotil v bistvu takole. In tako naredite po celotni etaži, se pravi, da odprete vsa okna na stežaj in dejansko za nekih 3 do 5 minut. Če zunaj vetrovno, boste hitreje prezračali, če zunaj mirno, boste pa če malo kasneje. Ne? Še na urco, 8:08. Po mestnem času, ko se pač prezračuje, pa pobrišem vse tele stike. Zdaj, zakaj tukaj rada kondenzira? Predvsem je to posledica tega, ker so notri aluminijasti profili, vidite, te distančniki v termopan steklu in te prenašajo toploto lažje, kot pa recimo kjer drugi materiali. Najnovejše zadeve imajo tako rešito, da je ta profil plastičen, se pravi PVC, in ta pa ne prenaša tako hitro te temperature. In se pravi, ker ta profil prenaša hlad na notranjo stran, je tudi ta del stekla hladnejši in zato pač prej kondenzira vlaga. Jaz to vsako jutro približam. Tako. Zdaj pazili boste, da se na oknih oziroma na steklu dogaja pač kondens. Se pravi, zopet tista zadeva zunanja, steklo je hladnejše in sa vlaga, ki je v notranjem prostoru, se na tem steklu kondenzira in to je v bistvu očiten znak tudi, da prihaja do vlažnosti. Takole, 4 minute in to je dejansko v tem trenutku čist dovolj, da zaključim s prezračevanjem. Zaprem vsa okna, torej ne pustim jih na kip, ker če imam okno odprto na kip, podhlavijo ima ta zgoren del okenske špalete in ker je pač hladnejši, bo tam še prej vlaga kondenzirala. Tako, in stanje po 4 minutah, pravi 45% na vlažnost iz 70, tako da smo zmanjšali za 25%. Temperatura smo pa spustili takole, koliko je za dobre pol stopinje. Ne? To je v tem trenutku, se pravi, ker nismo prezračevali dolg, bojo tudi stene, so stene še vedno tople, ko se bo ta zrak v tem prostoru, ki je zdaj pač malo hladnejši, se gre, bo pa vlažnost v bistvu padla še za par procentov. Tako, na tak način lahko prezračujete redno, če imate še vedno visoko vlažnost, potem pač ta postopek recimo čez pol ure ponovite, je pa to en dokaz, se pravi, da tudi, ko imamo zunaj ogromno vlage, v tem primeru 92%, da tudi v takih primerih lahko enostavno in pa učinkovito prezračujemo.